Dragi otroci, začel se je vaš teden. Mogoče se zdaj zmrdujete, češ da niste nikakršni otroci, ampak zakon pravi, da ste. In to do 18. leta, potem pa boste za svoje dejanje odgovarjali sami, smeli boste voliti, pa tudi težaška fizična dela vam ne bodo več nujno prihranjena. Pa še infodrama ne boste več mogli gledati, zato uživajte. Še posebej zdaj, ko je vaš teden, letos poteka na temo, kako je biti otrok v današnji družbi. In ker je odgovorov na to vprašanje skoraj toliko, kot je otrok, smo o tem vprašali kar vas. Otrok v sodobni družbi je biti dober, ker se veliko zabavamo, delamo loparije. Včasih kaj puncam nagajamo in to kar velikrat. Recimo moji starši so mi rekli, da so oni bili na ulici in so se tam igrali in to je bilo to. In starši niso skrbeli za njih, ker so vedeli, da je vse na uredu. Zdaj pa pač tega ni več. Zdaj imamo veliko več elektronskih naprav. Po eni strani je to dobro, smo seznanjeni z dogajanjem, po drugi strani je pa slabo vpliva na naše zdravje. Fajn je, ko imamo več možnosti, da lahko, ne vem, treniramo, ko recimo včasih niso mogli, pa lahko se kličemo po telefonih, ko kaj rabimo, ali pa si pošiljamo SMS-e. Nimamo vsi enake priložnosti, odvisno je od denarja, potem od tega, kako se starši tvoji zauzemajo za te, pa včasih tudi kaj od sreče. Pač babice pa detki niso imeli pač ničesar, so imeli pač samo v šoli, ne, pa imeli so več vzgojnih ukrepov, pač tako učitelji so bili, spali so pa to, ba je. Tako zdaj nimamo v šoli, zela, kaj rečeš, kaj češ, pa bo šel samo ravnatlo, bo šel kar dobo, pa še to ne zdi svedno. Tako da, v bistvu, mi imamo še kar veliko otrok, ne.